Zdaj sem na Dunajski cesti, Savinjski, proti stadionu. Vidim, da pohodniki prihajajo tudi iz druge strani, iz strani ljubljanskih mlekarn. Ljudje kar še prihajajo, nekateri odhajajo. Spokojna pot, pot spominov in tovarištva. Bežigrad. Po zadju vidimo rehabilitacijski center Soča. Rdeča opečnata stavba. Avtocesta. Obroč za na avtocesto. Pred nami pa Bežigrad. Za napačne stvari izgubljaš energijo.
Jaz sem v tem primeru pohodnik s kolesom, da bi čim prej opravil to krajšo pot. Zdaj sem kot tabornik. Spet obujam spomine na taborništvo, zbiram točke, štapilke in tako naprej. Evo, grem spet na pot. Prihajam na Žale. Pot nas pelje čez pokopališče Žale. Na poti spominov in tovarištva je danes ves dan živahno. Od mladih in najmlajših do starejših. Na poti spominov in tovarištva. A veš, kaj veš, kaj veš, kaj eni s psičkom, drugi s kolesom in večina peš. Kar je tudi prav. Pa ful dejavnosti. Hočeš videti, kaj vse? Kar kako? Vi kar v miru, sem že jaz prilagodil. Se vi ste glavni, se jaz goljufam s kolesom. Ja pa se bote šli nazaj, nam se jaz hodila nazaj. Kaj? Kaj tam? Mes v bazo. Kva pa rašo? Kva je to ljudi? Neverjetno. Thank you.
prihajam na novo kontrolno točko. Ja, ne vem, se zdi, da je tu tudi dve grupi. Statistika, kdo pakira, kaj pa želi, pa pridete na koncu. Da vam bom verjel. Hvala. To je tudi zemljevid poti ob žice okupirane Ljubljane, to je poti spomina in tovarištva. Iz kontrolne točke 4 se lahko napotimo proti Mostnem polju ali proti BTC-ju. Odkud prihaja ta vidva? Snaga Ljubljana. Snaga Ljubljana. Aj, snaga. A je čista Ljubljana? Ja, čista, zelo čista. Sploh se mi zdi, lansko leto smo dobili kar dobro nagrado evropsko. Ne? 55% ločeno zbranih odpadkov smo na samem vrhu v Evropi. Ja. In leto smo bili celo razglašeni za zeleno prestolnico Evrope, ne? To, ja. Še vaše ime je? Breda Poglajen. Breda Poglajen, prav, hvala. Vam je všeč pot? Ste bili tudi na poti? Ne, na poti, poti pa ne. Nisva bila, ker sva tudi skrbite za... Skrbite za to. Pot je pa zanimiva, no, vam lahko jaz povem. Glejte, v prihodnost. Tako. Tako, danes sva dobila lušte, ne, za to. Ja, ja. Pa precej ljudi je, a ne? Ja, kar dosti. Kar dosti. In moram jih pohvaliti, da kar znajo ločeno tudi. Ja, ja. Pot nadaljujem proti BTC-ju. Thank you.
lepa, tipična pot. Pot ob žici. To je območje v Mostah. Na levi strani je avtocesta, na desni vojašnice. Še 20 km. Še 20 km, a ne? Ja, še moj. Boste zmogli? Bo šlo? Bo. To smo res ustavili. Šla mala. A ste že velikokrat? Ja. Ste bila že večkrat na tej poti? Vrsto let, torej. Lepo. Jaz sem prvič, priznam. Prvič kolte. Mogoče res. Pa to s kolesom. Po upravi mogoče res. Pa to s kolesom. Še 20 km. Še 17 km. No. Kilometri se kar vneto zmanjšujejo. To je dobro. Kamor grem, vinjete ne potrebujem. Tam dolje. Naporna pot. Pot nas pelje naprej, ob avtocesti, proti Zagrebu, proti... Za pešce pa super. To je zdaj peta kontrolna točka. Peta, ja. Ker gužva je tle. Ja, pržitu je. Rama za sebe, ki ti je še. A jih lahko proste, da zamenjava že. Da sem se zmotila.
bom rekla. Preveč govorim, kaj lahko. Do desetih je starta 8600 do na desetih. Cifru. Ja. Ja. Na kratko pa od nekaj čez 800. Hvala. Čo še ime? Samo. Beležimo si. Na vsaki postaji pa moramo do desetih smo mogli dati podatke, pa potem do 12. Tiska pove, pač. Ne povemo, kako kar to... Ja, se skupaj. Kaj še ime? Alenka. Proti Fužinam. Pot nas pelje naprej proti Fužinam. Ob poti je preskrbljeno tudi za malico. Spet taka tipična pot proti Fužinam. Seveda pohodniki še kar naprej prihajajo in odhajajo. Zavijamo proti mostu Fužine. In tam je tudi grad Fužine. Znameniti Fužinski grad. Gremo naprej. Tini pa imate že ogromno štopilk. Ja. Meni je kar strah, ko vidim, da je to lepo štopilk. Ja, zjutraj ste že bila. Jaz imam komaj štiri. A ne? Čestite. Evo vračam, to spravljam. Čestite, hvala. Ja, se vidimo druge. Tako? Ajde, druga. Torej, za mano je pokrajša pot še lepo, ne? Ja, nekaj ste že naredil, ne? Koliko je to v kilometrih? Moje 20. Zdaj, mene zanima, kje ste bili. Vse posod sem živel. Vi
Nekaj se tudi začel skuti, se se vračal, pa tako naprej. Kole, na teh ste že bil. In na mesto, da bi imel te štempilke, jih imate tle gor. Ne? Ker so po petice, a veste, lejte. Imate tri, je tale. Štiri vam je tale, ne? Ne? Petka je petka je Merkator, ja. In šestica smo mi tlele babnik. Tako da to kar skupim, ejte. A veste, tako da vam ni tri. V kilometrih je to pol. Tlele imate vse napisane. Tukaj ste začel od tukaj do tukaj do tukaj, tole, tole vse se štrete. In to imate vsi kilometri. Pa še je značko. To je to, da se skalijemo doma. Za vsake štiri štrpilke. Tako malo plačujete, tako ne daj mi poščete. Ure, vaše mi pa je gospod. Kako da vedem, kako je. Samo, Marita. Maritka. Maritka.